Spet smo gledali zanimivo tekmo, za nas nikakor ne enostavno, ampak smo uspeli obrniti rezultat in na koncu zasluženo, mislim, da zmagati. Tudi razigrani so bili nogometaši, Marči Kašel ni doseči 5 golov in na koncu sladka zmaga, bi podajali. Meni se niso nič razigrani zadeli v prvem delu igre. Sem več stiske videl, ampak na koncu to tako izpade, seveda, ker smo imeli tudi ugoden rezultat in je na koncu tudi nekaj od tega smo videli. Nisem pa jaz videl veliko razigranosti od začetka. In lahko se vidi, da so fantje samozavestni, tretja zaporedna zmaga, zdaj sledi še ena tekma zadnja pred reprezentančnim premorom, gostovali boste pri Rudarju. Ja, to je naš derbi, seveda vemo, kaj nas čaka tam, vemo, da bo izjemno zahtevno in vemo, da se moramo dobro spočiti in iti v nove izzive naproti.